Pozdravljeni, sem Robi Lavin, tudi tokrat vas obveščam o aktualnih razmerah, značilnih za pričetek pomladi 2021 in pomladne prehode. Na podlagi sistematičnega spremljanja biopolja Zemlje in delovnih izkušenj, del teh spoznanj delim z vami. Prehajamo na novo raven. Ta ni še tako vidna navzven, čeprav večina občuti, da se prehod dejansko odvija v zavesti okolja. Toda poudariti velja tudi tokrat, da je na voljo novi tok preobrazbe takrat, ko zavestno smo sami preobrazbo. Potem se prežemamo s preobrazbo univerzalnega pomena. Sicer se pa ne zgodi samo od sebe. Dovolj smo se naučili, kaj pomeni biti v inerciji, ker si sam inercija. In obratno, kakšne priložnosti se nam odpirajo, ko se res posvetimo novemu in izvajamo osebno ekologijo s čiščenjem številnih onesnaženj duha, ki jih nosimo v sebi tudi nezavedno. Za marsikoga je potreben post. Očistiti se duhovnega in telesnega organizma, številnih motenj, negativnih razmišljanj, čustev in napačne prehrane. Negativne informacije so škodljiva prehrana mentalno. Tudi te vrste hrano velja spremeniti, to je osnova. Na geobiološki ravni okolja in na samih so druge vrste strupi in moteče vibracije, katere rabimo nujno očistiti, če želimo imeti zdrav duh v zdravem telesu. Korona razmere se bojo v naslednjih mesecih začele razkrivati, kaj vse nosijo v svojem ozadju, ki ni bil neposredno viden. Luščile se bojo kontrole in manipulacije, nevednosti in naivnosti in kaotične, konfuzne oblike prepričanj množice. Toda vse plasti korona zgodbe se še niso odvile. Zato velja slediti prav tako naprej opozorilu Zemlje, kako gojiti zaščito in novo pot povezovanja z naravo. Postavljeni smo pred logične pogoje za prehod skozi krizo ekoloških, zdravstvenih in duhovnih razsežnosti. Vkolikor se posvečamo izpolnjevanju teh pogojev, potem smo na pravi poti. Prebuja se nova zavest Zemlje, ki nam tako želi priti naproti v pomoč. Ko prevzemamo odgovornost in se podamo na pot spremembe, se začenjajo odpirati vsem novi horizonti za naše izzive. Osnova je vzpostavitev novih temeljev za novo obdobje, ki že očitno kaže svoje znake in značilnosti. Pomlad 2021 bo v pospešku preobrazbe. Izkoristiti velja pospeševanje nastajanja nove realnosti na lastnem pragu, z osebnim prizadevanjem za stik Zemljo v novi kritični masi. Geomantijske analize biopolja Zemlje temeljijo na obravnavi duhovno-energijskega polja živega organizma pokrajine v več merilih. Skupaj se dela sintezo analize mikro- in makrookolja v končne ugotovitve na ravni planetarnega telesa. Okolje je polno energijskih stanj. Dogodki so prežeti z energijskim ozadjem. Negativni trendi so energijsko nabiti s trganjem ozemlitve, pritiskajo na prizemlitev. Pozitivne preobrazbe po prostoru pa iščejo primerne vključene akterije, energijsko nas podpirajo pri prehodih, učiti se biti kontinualno priključen na pozitivne preobrazbe je vodilo. Kaj vse nas aktualne razmere učijo in kako dejansko videti ozadje na lastnem pragu, je ključno vprašanje. Sporočila Zemlje se nadaljujejo v smeri razgrinjanja prikritih plasti. Korona zgodba dobiva dešifriranje. Marsikaj se bo v teh mesecih dekodiralo in bo postalo jasno kot beli dan. Bistveno pa je globlje razumevanje resničnosti aktivirati pri samem sebi. Koliko si lahko uresničiš želje in koliko si obremenjen s krizo? Koliko verjameš vase in koliko slediš negativnim trendom?
Cel kup takih vprašanj se sprašuje slehernik, ko išče pravo pot, da ne zaide na stran poti. Vzeti si čas za razmislek, da ne skreneš, je ključno, še posebej pri novih odločitvah. Koliko smo vzdržljivi pri reševanju aktualnih izzivov, je ključno vprašanje. Terja odgovor. Bistvena je kondicija konstantnega treninga, stika z naravo in podporo duhovne zavesti zemlje. Tak pristop je danes smer preobrazbe tako zaželjena pri preventivi in reševanju krize. Značilna po prizemljenosti nastanje planetarne transformacije, prisotne v vseh nas. Past pod pritiski krize in se zgruditi v nemoč je simptomatika aktualnih opozoril, kako se domino efekt negativnega scenarija izvede tudi pod tam. Kar naenkrat se sesuje tista pokončnost, ki je prej bila samoumevna. Zato velja pravočasno prepoznavati naloge preobrazbe in trenirati spremembe. Vedenje geomantije se posveča aktualnim preobrazbam Zemlje in naše civilizacije, katere gledamo vsakodnevno pred očmi medijev kot dramatično družbo, polno nevarnih trendov. Koronavirus je eden od pokazateljev, kakšne verižne reakcije se še obetajo, kolikor ne bo realiziranih potrebnih sprememb. Posvečamo se aktualni preobrazbi Zemlje in nas samih. Bistveno je aktiviranje novega pristopa v vseh potrebnih funkcijah, učenja, vadbe in prakse delovanja. Prepoznavati velja stanje v okolju in sebi enako. Učimo se o odločilnih preobratih, kateri so nam na voljo kot priložnost za osebno spremembo, na poti skupne preobrazbe z naravo. Učenje poskrbeti za svoje zdravje in tudi izvajanje postaja prednostna naloga. Lahko se sliši splošno, toda ni. Dobro vemo, da so razmere odzemljene in povzročajo izzive, kako odpravljati domino efekte vrste v samem sebi. Dobiti dovolj znanja, posvečati se praksi stika z naravo in se osebno spreminjati je izhodišče pri izhodu iz aktualne drame. Programi geomantije temelijo na dejstvih ocene stanja biopolja Zemlje in nam vsem skupnemu izzivu aktivirati preobrazbo v sebi v duhovnem viru. Ta je neločljiv med mano, tabo in dušo Zemlje. Razvijanje distance je zdravo in sprevrženo. Ločiti velja, kako se je zakompliciralo vedenje v psihi množice, ko se distanca pretvarja v disharmonijo in še več, v razglašenost delovanja v socialnem okolju. Da se ne bi tovrsten simptom še pojačal, velja ločiti zrno od plevela in se začeti spet aktivirati v povezovanju duha sodelovanja. Podporno okolje poglobljenega učenja je v skupinskem delu in izobraževanju mreža izmenjevanja izkušenj, zrcalo eden drugemu in dodatno dopolnjevanje v razvoju. Brez skupnega učenja je individualni pristop prikrajšan ogledala in širine sporočil iz drugih zornih kotov samospoznavanja. Soočanje z obsežno silo preobrazbe je dopuščanje novega stika z nečim novim, sprejemanje svojih latentnih moči in pričenjanje novega učenja se spremeniti. Skrita sila preobrazbe Zemlje je po tradiciji poznana kot zmaj. Vsi nosimo v sebi zmajevo moč zdravljenja in spreminjanja. V današnjem času se odpira s predajanjem notranji moči Zemlje in čudežnosti čiščenja sil narave. Potrebujemo očiščenje motenj, da se lahko v naslednji fazi zmaj dvigne navzgor v svojo kreacijo novega. Konstelacija, ki smo jim priča, nas opominja in nagovarja na zavest
večdimenzionalnosti. Prav to je ključ za osvobajanje in izpon potencijalov duhovne poti posameznika in civilizacije. Situacija je tako paradoksalna, da je najbolje aktivirati novo paradigmo gledanja na razmere, odzivanja in delovanja, in to tako, da smo pri tem dobesedno kreativni pri ustvarjanju rešitev in pomoči za okolje. Najprej na lastnem pragu, enako v soustvarjanju skupne mreže za zemljo. To je naloga in darilo. Pomagati pri kolektivnem prebujanju je postalo vodilo. Masovna zgodba je polna kontradiktornosti in potrebuje osveščanje o resničnih dejstvih. Dobesedno na vseh področjih, panogah in sektorjih družbe. Tako se je zgostilo medsebojno, da je povzročilo podlago za kulminacijo sprememb. Pod pogojem, da se pojača kritična masa v podpori zavesti preobrazbe zemlje. Zgodba cepiva je potrebna sistematične analize. Obdani smo z množico informacij. Na nas je prepoznat, zaznat in duhovno uvideti bistvo. Poleg pomena svobodne volje, osebne in družbene odgovornosti, je vsak postavljen pred izziv naloge pogledati, kar je v čem razuma skrito. Smo v kompleksni verižni simptomatiki, ki se bo razlezla zagotovo med generacijami. Izziv je zato večplasten v času in prostoru. Ko bom cepivo energijsko diagnosticiral, kakšno ima energijsko informacijsko strukturo, vas bom posebej obvestil z namenom osveščanja v tej smeri. Duhovna pot civilizacije sedanjega časa je iskanje novih horizontov zavedanja in začenjanja znova in znova. Tako se učimo cikličnih sprememb in preraščamo linearno črno-belo sliko sveta. Začeti vsak dan znova z novim vdihom duhovnega zavedanja in navdihovanja za skupen organizem planetarnega doma. Vdih neba ne kroži z izdihom na zemlji. Izvajaj spremembe z zaupanjem v podporo od znotraj, nam govori zemlja. Znotraj pomeni, da se usidramo na vir, ki daje življenjsko moč. Priključenost na notranji vir je predpogoj. Potem imamo podporo živo. Današnji čas potrebuje meditativno prakso za samozavedanje in prevzemanje notranje moči. Ta se dobiva v pomoči zavesti enosti. Spajanje z elementi zemlje je vadba in šola geomantije. V tradiciji se učimo gojiti odnos do sveta kot duhovno pot. Meditacija je danes samoumevna za izvajanje, prihajamo v stik z skupno dušo planetarnega prostora, izvira se zavedanje in sproščanje širi navzven. Meditacija je danes nujna, če želimo osvojiti delovanje in sodelovanje v novi zavesti za zemljo. Stik s samim sabo in celotnim dogajanjem meditacija omogoča z zavedanjem. Pot razvoja brez meditativne prakse je seveda možna, je pa podvržena skrajnosti iz integritete osi med nebom in zemljo. Pika na i takim odklonom je prevlada glave nad srcem, zato današnje razmere kličejo po prizemljitvi duha. Geovaje za zemljo nam dajo uglašenost poglobljenega odnosa do naravnih ritmov in stabilnosti. Osnova je srčni stik s svetom narave, družbe in planetarne zavesti. Skupna meditacija preobrazba zemljo nas uglašuje na zavest enosti z zdravilnimi elementi. Prebujejo se sinhrono med nami in planetarnim prostorom kot homeopatski impulzi zemlje. Meditacija preobrazba zemljo oživlja zavest poglobljenega stika z zemljo
in našo skupno notranjo izvirnostjo z izvorom. Značilen je po enosti med duhovno in zemljsko razsežnostjo bivanja, sobivanja in soustvarjanja. V mesecu maju 2021 vas bom posebej obveščal o razpletanju aktualne situacije. Priti je potrebno naproti kulminaciji interdisciplinarnih spoznanj. Sodelujemo skupaj pri reševanju ekološkega zdrsa pod prag zdravja. Hvala za vašo pozornost. Ob tej priliki vas vabim k geomantijskim aktivnostim, ozaveščanja, meditaciji, osebne preobrazbe, izobraževanj in skupnega prizadevanja za preobrazbo Zemlje.